Kaj reči o človeku, ki obljublja, kako bi bilo, če bi bilo? Človek, ki predstavlja vse upe na jutri, je tak, ker danes vse zajebe. Vsi grešimo, nisem pa prepričan, da si vsi želimo psa, mačko, ženo, moža, božično drevesce ali hišo. 0,5% je utopičnih romantikov, ki so prepričani, da lahko preživijo na ulici s pitjem deževnice in nabiranjem regrata. Redki se imajo fajn, v globalnem recimo 3%. 1 kWh stane 14 centov. Kdo pa ima še denar za varčne žarnice? Odhajam skozi zadnja vrata. Že 1000 let. V ritmu paradnih bobnov. Prapori tujih gospodarjev. Blagoslov usiljenih bogov. Potem zamenjam par dreves. Nekaj hribčkov in dolin. Košček morja. Za malo miru.